Ja, mislim, da ja, mislim, da smo res dali vse od sebe na koncu, da smo iztržili ta neodločen rezultat. Maribor je v prvem polčasu igral zelo dobro, bil bolj konkreten, imel več priložnosti. Kasneje smo pa tudi mi stopili malo boljše na žogo in v drugem polčasu mislim, da bili boljši in tudi zasluženo potem prišli do tega zadetka. Vsekakor je začetek, kot smo si ga želeli. Vedeti moramo tudi, da smo derbi igrali v gosteh in mislim, da nam bo ta točka na koncu veliko pomenila. Tako da zdaj pa je potrebno pač iti naprej, tekmo po tekmo in nadaljevati ta niz neporaženosti. Ja, težka tekma danes v Mariboru, pravi derbi. Mogoče nismo šli v tekmo tako, kot smo si želeli. Prijeli smo ta zadetek, ampak spet smo pokazali karakter ekipe, da se lahko dvignemo in z mojim zadetkom smo prišli do točke. Ma ne, jaz sem vesel, da dosežem zadetek, tokrat spet z glavo. Mislim, da je pa najbolj pomembno, da Olimpija zmaguje in da dobro stojimo na tabeli. Ja, jaz mislim, da na začetku mogoče so nas malo presenetili s to agresivnostjo. Mi se nismo pravilno odzvali, v drugem polčasu pa smo pokazali boljši obraz, več želje za deli, tako da jaz mislim, da drugi polčas je kar spodbuden. Ja, jaz mislim, da dobro smo štartali v prvenstvu, tudi ta današnji remi je mislim, da spodbuden. Važno je, da nismo izgubili tukaj točk. Še zmeraj smo prvi na tabeli, sedaj pa seveda z vratarjem na zmago.